Na prireditvi v kulturnem centru Primoža Trubarja so nagrado občine podelili Betki Luštek za prizadevno prostovoljno delo na dobrodelnem področju. To, kar pač počnem, to je prostovoljno delo, delo prostega časa, ki me nekako izpopolnjuje. Smem pozabiti, da je zelo to delo močno povezano z delovanjem turističnega društva Vrhpolje, v katerem delujem. Spominsko plaketo Šentjerneja si je prislužilo Društvo Šentjernejska konjenica za 20 let delovanja na društvenem področju in za promocijo občine. V bližnji preteklosti je bil konj ta glavno orodje na naših kmetijah, tako da veseli me, da grejo mladi s tem, da se udeležujejo raznih konjenic, pa da se družijo med seboj. Spominska plaketa je pripadla še mešanemu pevskemu zboru Vlaste Tavčar za 40 letja kulturnega udejstvovanja. Vsi, ki delamo na kulturnem področju, svoj čas ponucamo za to dejavnost in smo zelo veseli, da občina to prepozna in nas, na ta način pokaže, da je naš trud ni zaman. Župan Radko Luzer se je letos priznanje zahvalil ansamblu Frančič, predsedniku Društva upokojencev Šentjerne Marjanu Bratkoviču, ravnateljici vrtca Čebelica Ani Srpčič in vodji kulturnega centra Primoža Trubarja Elizabeti Košljan-Gegič. Letošnje nagrajence sicer druži prostovoljno delo. Mi smo občina, imamo veliko društev, ta društva so dejavna in tista, ko so dejavna, se izpostavljajo, mislim, veliko dela prostovoljnega naredijo in je prav, da se jim na ta način zahvalimo. Zahvala pa gre tudi vsem, ki so sodelovali v vsakoletni povorki skozi središče kraja, ki jo je žal krojilo močno neurje. Vseeno je bilo v tisočglavi udeležbi kaj videti. Leto so še bolj kot sicer izpostavili konje, saj so člani Društva Šentjernejska konjenica ob 20-letnici v Šentjernej privabili prek 100 koči, njihovih lastnikov in konj, za kar je dal pobudo Franc Gregorič. Konji hodijo. Tako složi tudi njihovo društvo in pri nas, pred nas prihaja velika kočija počasa. Poglejte, 5 konj, bo upravljajo je pa Andrej Košmer. Obiskovalci so si lahko ogledali športne, starodobne, poročne, izvirno okrašene kočije, primerne za dnevno uporabo ali ob posebnih priložnostih. Vnovič pa so se predstavili tudi športniki, skauti, gasilci, kmetice, upokojenci in številni drugi, ki bogatijo društveno življenje v občini. U8, to so pa najboljši nogometaši v tej regiji. Zaploskajmo tem nogometašem. To so bodoči Ronaldoti. Jernejevo 2019, v sklopu katerega se je zvrstilo več kot 40 dogodkov, bodo sklenili s petkovim kinom pod zvezdami pri kulturnem centru.